Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. V studiju pozdravljam našega današnjega gosta, gospoda Miljana Romiha, s katerim bova spregovorila o njegovi ljubezni do gora, alpinizmu, s katerim se ukvarja že 40 letja in njegovem literarnem ustvarjanju. Na našega današnjega gosta na kratko predstavim. Miljan Romih se je rodil leta 1960. Z alpinizmom se je začel ukvarjati že zelo zgodaj. Osvojil je 40 vrhov, višjih od 6000 metrov in stal na treh 8000-akih. Najbolj ga je zaznamovala južna stena Aconcagua, v kateri je preplezal tri prvenstvene smeri. Vedno znova pa se še danes vrača v gorstva Južne Amerike, med masive himalajskih gora in v zavetje domačih slovenskih sten. Je tudi gorski vodnik in organizira trekinge po vsem svetu. Živi v Slovenski Bistrici. Gospod Romih, še enkrat lepo pozdravljeni v našem studiju. Pozdravljeni. Kot je zapisala vaša hči Maruša, vas je mistika gora, skrivnost razgaljenih sten, večnost snega in prosojnost ledu že zelo zgodaj začarala in vas vabila v Kamniško-Savinjske Alpe, Paklenico in Šamoni. Kako se je pravzaprav začela vaša alpinistična karijera? O tem pišete v vašem knjižnem prvencu iz leta 1992 z naslovom Takrat me počakaj sonce. Ja, mislim, hribe sem začel zahajati že zelo zgodaj. Se spomnim, ko sem bila, upisal sem se ta planinski krožek s prijatelji in potem sem v tem času tudi z mamo obiskal prvič osvojil Triglav. Ta družba v planinskem krožku mi je bila všeč, mislim, ti izleti, bili smo dosti v naravi, pa potem so bili ti izleti tudi dvodnevni. Smo potem poslušali te zgodbe od starejših. In v začetku gimnazije sem se potem vpisal v alpinistično šolo, skupaj s prijatelji, ki smo ponavadi prosti čas preživeli na ulici pred našimi domovi. In potem smo to šolo tudi uspešno končali in pričeli s plezanjem. Ta naš poligon, če lahko tako rečem, je bila Logarska dolina z vsemi tistimi stenami, ki se dvigujejo nad njo, se pravi Ojstrica, Planjava, Mrzla gora, Štajerske rinke. In tam smo pridobivali te prve izkušnje, tam smo se nekako pilili, dobili tehniko in pa se nekako navadili na te višje stene. Mhm. Potem pa smo šli vedno bolj daleč, vedno bolj dlje. Mhm. Kako pa je potem potekal vaš ta preskok iz slovenskih Alp v švicarsko-francoske Alpe, v Šamoni, ki velja, kot vemo, za evropsko alpinistično središče? Kot vemo, je Šamonija odličen pogled na masiv Mont Blana, ki zajema 7 dolin, 71 ledenikov in 400 vrhov. Se pravi, odlično izhodišče za različne alpinistične odprave. Ja, Šamoni pravimo mi, da je to meka plezanja in smučanja. Vse, kar se v alpinizmu dogaja, se nekako začne tam s plezanjem, tudi smučanjem. Se pravi, potem so mi, ko smo pač že veliko smeri preplezali v Logarski dolin, smo šli malo dlje, smo šli v Julijske Alpe, smo tam preplezali večino teh klasičnih smeri, naprimer Čopov steber, Helbo, Peternelovo smer v steni, raz mojstranskih veverc v Sfingi, pa v dolini Vrat, Tamarja, recimo Ašenberenevo smer, pa steber Šit in podobne klasike. In potem smo nekako začutili, da bi pa že lahko šli zdaj mogoče kam dlje, v francoske Alpe. In to je bilo okoli leta 1980. Je pa na naš odsek prišel tudi Franček Knez, ki ga verjetno ne rabim posebej predstavljati, ker je pojem oziroma guru slovenskega plezanja.
In takrat se je v bistvu naša zagnanost za plezarijo in to v bistvu, lahko rečem, podeseterila. In kmalo smo se dogovorili, in smo se, da bomo šli v severno steno Matterhorna, da bomo priplezali prvenstveno smer. Se pravi Franček, Matjaž, Pečovnik in Dani Tic smo šli tja. Žal nas je potem nepredvidoma zajel kamniti plas in sta Dani in Matjaž mogla se stopiti. Mi dva s Frančkom pa smo nadaljevala, preplezala to klasično Šmidovo smer, se stopila, vendar je na sestopu ujela noč, svetilke so ugasnile, tako da smo mogli pol na eni polički prespati in smo potem se stopila drugi dan v dolino. In potem smo šli še pa z avtomobilom v Chamonix in še tudi tam preplezali eno prvenstveno smer v Kurtih. In... Tako da je bilo prav pestro, ne? Ja. Ja. Potem leta 1982 ste se pa udeležili prve alpinistične odprave na Kordiljero Blanco gorovje v Peruju, se pravi v Ande v Južni Ameriki. Kako ste doživljali to odpravo, ta preskok iz Evrope v Južno Ameriko? Mislim, da je to idejo v Južni Ameriki prinesel na odsek Ivan Šturm, ki je v bistvu plezarijo v Slovenski Bistrici postavil na noge. Mi smo se seveda takoj oprijeli in ves denar za to odpravo smo pravzaprav zbrali sami za delom. Takrat smo sanirali eno za podjetje Almond en veliko količino fasad v Mariboru in tako smo si zaslužili denar, s tem se je tudi potem to višinsko delo nekako razvilo in potem razširilo po celi Sloveniji. No in potem smo se pač s tem denarjem odpravili v Južno Ameriko preko, se pravi, Ljubljana, Amsterdam, Lima in potem z nočnim avtobusom v Huaraz, ki je tudi eno zelo čudovito mestece, obdano z gorami in tam smo potem, tam sem bil potem še veliko krat in smo vedno počudovali te gore, ki pač to mestece obdajo. Sedaj v tem času je navada, da si ti stacioniran v tem Horazu in greš z džipi pač do tistih gora, ki si si jih izbral prej, takrat leta 82, pa smo postavili šotore v eni izmed najlepših dolin na svetu, to je dolina Yanganuco, okoli katere se dvigujejo resnično ponosni izklesani vrhovi, kot so severni in južni Huascarán, potem je to Čopikalgi, Čakararaho in pa veriga treh Huandojo. Samo dno doline je pa pokrito z dvema turkiznima jezeroma in tam nekje vmes smo potem mi postavili šotore. In že nekaj dni zatem sta v bistvu med nas padla Boštjan Kekec in Damjan Vidmar, ki sta preplezala težko severovzhodno steno Huandoja in potem se stopila v našo dolino. Bila sta lačna, žejna, ožgana, razpokanih ustnic, ampak vesela. In ko sta srečala tam nas, nikako nista mogla verjeti, da smo Slovenci, čeprav smo se skozi pogovarjali slovensko, tako sta bila zaprepadena, ker v tak odročne kraje pa, da ne letiš najprej na Slovence. No in takrat smo se potem spoznali in ostali še dolgo let potem prijatelji. Tu bi še rad eno zgodbo povedal, da nedaleč stran od nas je postavila tabor tudi močna italijanska odprava, ki je imela za cilj, edini cilj zato, ker so prišli v Južno Ameriko, da preplezajo
zahodno steno Piska, to je zelo znan vrh, veliko naših alpinistov ga uporabijo za aklimatizacijo. In tako sta to steno za svojo prvo aklimatizacijo preplezala tudi Franček in pa Marjan Frešer. In potem, ko so ti Italijani slišali, da je njihov cilj, da sta preplezala, da se jim je čisto trgalo, čisto ponareli in tako da smo jih komaj pomirili, ampak pol, ko so... A so bili naučljivi ali kaj? Ja, mislim, oni so sam zaradi tega tja prišli ne, in... Ona da sta pa to mimo grede preplezala. Ona da sta pa to mimo grede zlezla, ne vede, mislim, vse, če bi vedeli, da... Ampak, no, potem so se tudi Italijani pomirili, pa ko so videli, s kako velikima plezalcema imajo praviti, so ima tudi izkazali vsako čast pa spoštovanje, ki sta si ga zaslužila. Ne? Če se vrneva v Evropo, v tej vaši prvi knjigi bolj na začetku opisujete, kako ste s kolegom Majzlom preplezali Eiger, ne? Pa kako sta v Šamoniju srečala Nejca, ne? Domnevam, da Nejca Zaplotnika, ki pa ga je potem leta 1983 zla usoda doletela nekako. Ja. A ne, tamle imava tudi njegovo knjigo Pot, ne? Ja, to je res knjiga, ki bo večna. Ki bo večna. Vrnili smo se z Južne Amerike, bili smo zelo dobro fizično pripravljeni. Franček je šel recimo takoj v Šamoniji, ampak smo se zmenili, da se pa ta dan dobimo pod severno steno Eigerja. Mi dva z Majzlom, z Matjažem Pečovnikom smo potem spletu okoliščin en dan zamodila in ko smo šla proti pod steno, kjer bi postavila šotor, je preko tistih trav za nama priteko Franček, cel nasmejan in vesel, smo rekel, kje pa si bil, ne? Ja, je rekel, sem severno steno soliral v 6 urah. Ker vajo ni bilo, sem vajo čakal, pa ko nismo kaj dela, sem pa šel, pa je severno stedo preplezal solo v 6 urah, kar je bilo to takrat zelo velik spon. Potem smo mi poskušali preplezati prvenstveno smer, ampak nas je stena dvakrat zavrnila. Frančko je pričelo zmakovati časa, ker je pač bil v službi. Rekla sma, da bi se skupaj odpeljali z avtomobilom domov, pa je rekel, ne, vidva ostanta, bom jaz že šel, ampak ne pridita domov, če je ta stene preplezala. In potem smo jo z Matjažem preplezala in to v enem dnevu, kar je tudi bil lep uspeh. In sva rekla, zdaj pa čim prej domov, Portorož, morje, ne, in sva tisto mojo bogo katerco preveč naterala in je nama tam nekje sredi sončne ceste, tam pri Breši, nekje nama je mašina zružila. Smo bila bolj bogo z denarjem, ampak smo naletela na eno prijazno lastnico avtomobilskega servisa, ki nama je še pol plačala karto za do Ljubljane, za vlak. No, potem so se pa čez 14 dni vrnili po avto, pa ko smo že bili tak dalje, smo še šli v Šamoniji. In tam smo potem srečala, se pravi, Nejca, pa Šraufa, pa Manfredo, sama velika imena alpinizma. In pa Andrej Štremfel je bil tudi in so nama vsi čestitali pa za Eiger in se nama tako dobro zdela. Ne? In to je bilo to pa že drugo srečanje še manje in potem smo tam bili še veliko krat. Leta kasneje, oziroma leta 1984, ste se prvič podali v najvišje gorsko na svetu, v Himalajo, ne? Na Cho Oju, ki je visok 8201 meter nadmorske višine. Odpravo je organiziral alpinistični odsek Slovenska Bistrica. Kako ste doživljali ta preskok iz Andov v Himalajo? Ne? Se Himalaja kakorkoli razlikuje od Andov, če izzameva nadmorsko višino? Ja, zdaj, če bi tak na hitro rekel, recimo, meni so Andi, kako bi rekel, nekoliko bolj... Pri srcu? Topli. Aha, ja. Mislim, topli, tam je tudi lažji dostop, prej si pod kakšno steno, pod kakšnim hribom, ker je veliko dolin dostopnih z temi džipi, kamionetami, ne.
Medtem ko pa v Himalaji so pa dostopi poprečju 14 dni, ne, in vse bolj ogromno, veliko in se mi zdi, da je Himalaja nekoliko bolj trdi hribi kot pa Andi. Ne, in predvsem v tem je velika razlika, tako ste pa vi omenili tudi v višini. Ne. So pa oboji zelo lepi, ne, mislim, tako da včasih ti je bolj všeč Himalaja, včasih Andi, ne vem, Andi sploh s tistimi svojimi kontrasti barov značilnimi, ne, najprej so tista zlata travnata pobočja, ki se prelijejo v strme bele stene in nad njimi modrina globoka te prevzame in pusti nekaj na tebi, ne, mislim, te odpelje. Leta 1988 ste bili v odpravi, ki jo je organizirala Planinska zveza Slovenije in kateri cilj je bil zloglasni K2. Se pravi drugi najvišji vrh Himalaji, ki leži 8611 metrov nad morjem. Zakaj je ta gora tako nevarna, zakaj zahtevala toliko žrtev že? K2 oziroma Čogori, kot mu pravijo tudi domačini, je nevaren predvsem zaradi tega, ker ima takšno lego glede vremena. Ne. Tam se vreme, poleg tega, da je izredno tehnično zahtevna gora, tam se vreme zelo hitro spremeni. Lahko je čist jasno, modro nebo, čez dve uri pa vlada tam že take zelo katastrofalne razmere lahko in ravno zaradi tega vremena se je tam tudi naredilo veliko nesreč. Ta odprava naša takrat je bila v bistvu sestavljena iz nekoliko mlajšega moštva in nekoliko starejšega. V mlajšem moštvu smo bili Slavko Svetličič, Pavle Kozjek, Rado Fabijan, Danilo Tič in jaz, v tistem nekoliko starejšem so bili pa Andrej Štremfel, Stane Belak Šrauf, Filip Bence in pa vodja Miško Jamnik in pa seveda naš dohter Miško Damjan. Ampak resnično smo se takrat zelo dobro ujeli. V 14 dneh smo prišli do višine 8100 metrov, kar je zelo hitro, potem pa se je vreme pokvarilo. Ne. Potem je bilo pa več kot mesec dni smo še potem tam strajali in naprimer 2-3 dni je snežilo, potem je bil mesec zelo lep dan, ampak to je premalo, da bi se gora otresla snega in potem smo hoteli vstopiti v steno, pa je spet začelo snežiti in to je to trajalo in trajalo. In ta smer Magic Line, ki smo jo skušali ponoviti, je bila zelo težka. Ob koncu odprave smo potem obupani še poskusili po normalni smeri, po Abruzzo, vendar je bilo preveč snega, pa se ni dalo. No, tu bi še eno tako zgodbo povedal, zraven so bili tudi Američani, in v bistvu smo bili v baznem taboru 2 meseca, ne, in takrat sta bila dva brata Burgess, sta prinesla s sabo nek prašek, ne, in potem tisti plastični sodi velike, ko so, sta vsula ta prašek not, nalila vodo in potem se je to pacalo v 2 meseca, ne, in potem smo dobili tako kot neko karakorumsko pivo, ne. Aha, super, ja. Potem obe odpravi skupaj, smo pol to v dveh dneh pa eni noči smo to popili. In potem pa še sam domov. Zanimivo, ne, ker v bistvu glede K2 so Američani posneli cel kup enih filmov takih zanimivih, ja. Ne, tako da, ja, ja. Potem leta 1990 ste pa bili v ekipi, ki se je odločila, da se posme na vrh 8091 metrov visoka naporno. A če se ne motim, ni nikomu uspelo priti na vrh boginje žetve? Ja. Čeprav Anapurna ni tako visoka, je zelo zahteven hrib,
veliko nesreč tam tudi naredilo. To je bila pravzaprav zimska odprava. Imam jo v resnično zelo lepem spominu, ker smo se pač tako kot po navadi, smo se zbrali ena skupina prijateljev okoli Darko Taberljaka, ki je po navadi vedno organiziral naše himalajske odprave. Pravi, to so bili Slavko Svetličič, Damjan Vidmar, Frešer Marjan, Danilo Tič, Aco Pepelnik, jaz, pa še dva prijatelja iz Zagreba. In vreme takrat je bilo, lahko rečem, super, je bilo jasno, razen tega, da je pač bilo zelo mrzlo in da je pihal veter. In na hribu nam je šlo zelo dobro. Potem pa so se začeli nekje na sredini smeri nepredvidoma trgati ogromni seraki. Se pravi, ta nevarnost je bila nekontrolirana in se je Darko odločil, da bo odpravo končal, prekinil. Mi smo se seveda strinjali in potem smo poklicali iz doline nosače, da so prišli po nas. Spet so prišli tako premalo oblečeni, obuti v japonke in zeblo jih je in zdaj, če si jim dal potem kakšno škatlo cigaret, so se pol nekako pomirili in so bili zadovoljni, ampak nas je potem čakal tridnevni sestop v dolino, do prve vasi in že prvo noč nas je zasipal sneg, padla je skoraj meter snega in zdaj, kako spraviti te nosače dol, ker v bistvu so bila to taka strma pobočja z osko potjo, z polske trave. Najprej smo odprli sode in dali naše obleke, pa obutve. Eni so hodili samo v japonkah, pa debeli z oknih. Ampak vse se je srečno končalo, tako da, ko smo prišli do vasi, nas je čakala cela vas, ker to so bili može pač iz te vasi in so jih čakali žene, otroci, niso vedeli, kaj se gor dogaja, ne. In potem smo tudi tu naredili tako eno ogromno zabavo. Aha, in fešt, mislim, da se ti domačini še danes spominjajo z veseljem. Tako, ker se je vse srečno končalo. Ja. Ja, ja. Ja. Leta 1995 ste se z alpinističnim odsekom iz Slovenske Bistrice spet odpravili na 8201 meter visok Čooju, torej na tako imenovano turkizno boginjo. A na vrh spet niste prišli, ampak vam je to uspelo nekako 10 let kasneje. Zakaj ta gora ja, zahteva? V bistvu so vse gore v Himalaji, se pravi, v bistvu so zahtevne vse, ampak ja. Čim više je, tem večja je ta zahtevnost. In se pravi, ko se odpraviš v Himalajo, moraš biti prvo zelo dobro fizično pripravljen in pa psihično. Ta psihična pripravljenost je po mojem mnenju še bolj pomembna. Potem moraš odprava ponavadi traja tam med enim mesecem in dvema. Ne? Moraš ostati zdrav, se ne smeš prehladiti ali pa še kaj hujšega, ne smeš imeti želočnih težav, se pravi, moraš ostati zdrav. Potem je tu pa še vreme. Ne? In, če ujameš dobro vreme, so potem tudi razmere dobre in ko se nekako vse to poklopi, da se obrne na neko pozitivno stran, šele takrat potem z vsemi temi pozitivnimi stvarmi, lepo vreme, da nisi bolan to, šele takrat lahko ti se poprimeš z steno ali vrhom in naletiš na tiste težave, ki jih pač stena daje. Ne? In, če se vse to poklopi, imaš velike možnosti, da priješ na vrh, če pa se ti ne poklopi, pač ti ni dano, ne. Tak da, ampak enkrat se, ne. Hvala. Sedaj pa sledi kratek premor z oglasi. Ponovno pozdravljeni v daji Beremo na televiziji Nova24 TV. Če nadaljujeva najin pogovor,
in se vrneva nekako v leto 1997. Ne. Takrat ste sodelovali v mednarodni odpravi, vi večinoma skupaj s Hrvati in vaš cilj je bil najvišji vrh na svetu Mont Everest, ki meri 8848 metrov nadmorske višine. A mislim, da ni šlo vse po načrtih na vrh najviše gore sveta, tako imenovanega čela neba, sta se izmed 20 člansk od ekipe pospela samo dva. Kako je bilo to? Ja, pravzaprav je bilo to, se pravi, 97. leta, že to bil moj drugi poskus priti na Mont Everest. Najprej smo bili tudi z Zagrebčani, smo se pridružili Zagrebčanom Slavko, Dani, Aco in jaz. Leta 88, se pravi takrat, ko so Kitajci končno po mnogih letih odprli Tibet, ne? In tisto, kar smo tam videli, nas je res presunilo. V kakšnem smislu? Ja, to, kar je kitajska država naredila za to mistično v molitve zavito deželo, ne? Smo prišli tja, so bili večina samostanov je bilo porušenih. Potem ti zvezdni oficiri, ki so nas spremljali, ta naš konvoj, so potem, mi smo se ostavili pred kako vasjo. To je vse bežalo, ljudje so bežali, ne? So bili prestrašeni in ti oficiri so kar šli v domove in vzeli, kar jim je pač pasalo. Ne? Res je bilo to žalostno, ampak dobro, takrat smo hoteli, če pustimo to, takrat smo hoteli na Everestu preplezati avstralsko smer. In nekje zadnja naveza, ki je poskušala priti na vrh, smo bili Dani, Aco in jaz. Prišli smo do višine 7800 metrov. Tam naj bi stal šotor, ki smo ga že prej postavili, vendar od njega ni bilo nič, je bil pod snegom. Pa smo to nekako sestavljali in tisto, kar smo postavili, ni bilo podobno še dobro in mene je to, ker mi je malo optimizem padel in sem rekel, da jaz grem nazaj, ne, se nisem videl. Več naprej Dani in Aco sta ostala. Sta drugi dan potem poskušala naprej, vendar so bile razmere v kuloaru sila slabe, globok sneg in sta tudi ona dva se stopila. Leta 97 pa smo prav tako iz te strani, iz tibetanske, ampak smo izbrali to normalno smer, ki je precej lažja, ampak še vedno zelo težka. In takrat smo tudi z Acotom bila na višini 7900 na predzadnjem taboru. In zjutraj smo kuhala in je potem močan sunek vetra pritisnil to šotorsko platno čisto do kuhalnika in se je to v trenutku vnelo, začelo goreti. Mi dva smo poskakala ven, pol tisto gasila. Ampak jaz na nesrečo svojo nisem imel na rokah rokavic in nisem več čutil prso, ne, in se nisem mogel več roko greti in sem se takoj odločil, da bom se stopil. Ac pa je nadaljeval in potem se na zadnjem taboru nekako spoprijateljil z enim Američanom, ki je tudi bil gori in sta potem naslednji dan prišla na vrh. In tako, da je potem bil Aco Pepevnik v bistvu prvi Slovenec samostojne Slovenije za našo slovensko zastavo, ki je zapičil na vrhu Everesta. Za njim je pa potem prišel na vrh Pavle Kozjek brez uporabe dodatnega kisika. To je bilo takrat to. Mislim, da je leta 2015 naše kinematografe prišel ameriško-britanski film Everest, a ne, ki je bil posnet po resničnih dogodkih, tragičnih odprav, ki so skušali leto pred vami, torej leta 96, se povzpeti na najvišjo goro. Se tam, ampak v bistvu so bile to nekako zelo komercialno obarvane odprave. Kaj se jim je zapletlo? Ker mislim, da je bilo kar nekaj žrtev takrat, ne? Ja,
Najprej bi rekel, da vse te komercialne odprave, ki jih je zadnja leta res ogromno, mislim, so Everest in tudi druge 8000-čake povsem degradirale. Lahko rečem, da so jim vzele tisti ponos, oziroma zdaj, če dan slišiš, da je bil do na Everestu, to ni več neka taka novica, ne. V bistvu je pa, da je to čisto nekaj normalnega, ne. V bistvu pa je to daleč od tega. Everest in vsi 8000-čaki so še vedno zelo zahtevni. Vsaj zanimivo je to, da samo pod temi lažjimi klasičnimi smeri je ogromna gužva, vse ostale stene okoli pa samevajo, ne. In se pravi, za te komercialne odprave, recimo, ne, je vstopnica se giblje tam od $50,000 naprej, ne. In potem ti ta agencija zagotovi ves komfort, ampak tudi lahko plačaš tudi še več, ne, to, ne vem, to gre. A potem se bolj potrudijo, da ti pomaga lažje gor prijeti, ali kako? Ja, ne, tu je potem že za $50,000 dobiš ti oskrbo z kisikom, ne, se pravi, to izgleda nekako tako, da začne potem ti klienti vdihavati kisik že tam nekje na 6000 metrih, ne, kar je ni fair, mislim, je čist skregano vsako logiko, pač. In to jim potem omogoča, da lažje pride gor, se pravi. Ja. Ponovadi je tudi celo tak, da recimo šerpa hodi pred tabo, ne, nosi kisikovo bombo, ker je tudi relativno težka. Aha. In klient pa potem hodi od zadaj kot ena mula, ne, s tisto maso. Kaj, za celko? Ja. In potem pride do šatora, tam ga zopet čaka kisik in potem tak do vrha pa nazaj, ne. Ampak zdaj, če se pa tu v tej logistiki kaj zalomi, recimo, pa pride do katastrofe takšna, kot se je zgodila takrat, ker pač ti klienti ponavadi nimajo nobenih izkušenj z plezanjem, kaj šele z alpinizmom. Potem je tu spet bila, ravno v tem primeru je bila tekmovalnost. Šlo se je za prestiž med obema agencijam. Ne? Eno je vodo, se mi zdi, Rob Hall, drugo pa Scott Fisher. Oba zelo izkušena, dobra plezalca, ampak hotela sta preveč, ker na tako visokih gorah imaš tudi, rečemo, tisti limit, ko recimo proti vrhu, ko greš, če recimo nisi do tretje ure na vrhu, se moraš obrniti, ker potem se lahko vse skupaj sprevrže v nesrečo, katastrofo in tako se je tudi v tem primeru zgodilo, ne. Prišlo je slabo vreme in pa se je naredilo, kaj se je pač naredilo, ne. No, leta 2000 pa ste kot alpinist doživeli enega izmed svojih največjih alpinističnih uspehov, ne. Skupaj s Francem Pepevnikom ste se pospeli na vrh 8516 metrov visokega Loceja oziroma južnega vrha. Kako je bilo takrat? Ja, to je bila zame lepa nagrada. To je bilo ravno na prelomu tisočletja tudi. Ja, takrat sem bil star 40 let in sem rojstni dan praznoval v tistem lepem okolju med samimi najvišjimi vrhovi. In še za darilo sem pač dobil vrh Loceja. In posebej sem še bil vesel zato, ker sva pač na vrhu stala z mojim najboljšim prijateljem in v bistvu to se ne da kupiti in tega ne moreš pozabiti, ne, in se mi zdi, da še dan danes, ko z zacom časi kaj splezama, pa smučama ali pa grema samo na pivo, da še vedno ta silhueta Loceja nekje daleč tak za nama, da naj čuva, tudi najino prijateljstvo, ne. Leta 2003 ste bili v odpravi, ki je naskakovala 8163 metrov visoki Manaslu. Mislim, da je to neka gora duhov ali nekaj podobnega. Zaradi slabega vremena se nihče od vas ni pospel na vrha s kolegom Acom. Pepevnikom ste smučali z višine 6900 metrov bazo. To je bilo verjetno kar razburljivo doživetje. Ja,
smučati, ni lahko smučati z 8000 štaka, pa tudi zdaj dobro, mi dva smo 6900, to je bilo zelo težko. To je visoko, ne? Ja. In ja, ko zarežeš smučino v tista široka prostranstva, je to en poseben občutek. Ni pa lahko, ne? Mislim, vsak zavoj terja ogromno energije in pri tem sem se, in še kasneje, sem se veliko krat spomnil na Davota, kako mu je to lepo uspelo iz odsmučati kot prvemu zemljano z Everesta. Hkrati pa sem se vedno spraševal, kako, zakaj ga, on je lahko to odsmučal, ne? Aha, se pravi, ja. Zelo težko, ono vse. Tisti krog prijateljev pa ni uspel, da bi ga bili posneli, ne? To so mu kar velike težave naredili, ampak vseeno. No? In, takrat smo imeli veliko srečo, da smo imeli smuči zdrave, ne? Ker preden prideš do stene, je tam en ogromen plato in smo ga vedno lepo z smučmi seti, ne? Tako greza, smo ga vedno prečkali. Medtem ko druge odprave so imele s tem velike probleme, so gazle in v bistvu niso nikamor prišle. Ne? Tu smo tudi doživeli enega največjih viharjev v Himalaji, mislim, kaj takega še res ne prej, ne potem, upam, da ne bom več. Ne? Kar znenada sreča je bila, da smo bili v baznem taboru, znenada se je pojavil strašanski veter, potem je začelo snežiti. In zelo nenavadno tudi so se pojavile strele, grmenje in je bilo kar grozno. Huda ura. Ja, in tako da dva sta kar, ko sta bila cepin v šotoru, sta kar skozi šotorsko platno zapičila cepin, da, ker sta se bala, da bi... Da budne jesem vas, ne? Ja. Ja. Netvomno je bila bolj uspešna odprava, v kateri ste bili potem na Šiša Pangma. V kateri ste bili leta 2005, to mislim, da je bil vaš drugi 8000-ak, a ne leto kasneje pa še tretji preomenjeni Čo-Oju. Kako je bilo takrat? Na srednjem vrhu Šiša Pangme smo stala skupaj z Acetom, pa še en prijatelj Tomija, urednik iz Slovenske Bistrice. Tisto je bila taka lepa odprava, čeprav smo tudi imeli umestniko reševanje. In potem še moj zadnji vrh, 8000-ak Čo-Oju. Tu je prav zanimivo, da prve korake nisem naredil ravno takrat, ko smo šli v prvič v Himalajo, v tisto južno steno Čo-Oja. Tam na začetku nisem povedal, ampak tisto je bilo res velik težek zalogaj, ne smo šli, ampak takrat smo res bili tisti prijatelji, ko smo skupaj gor rasli, pa Franček je bil zraven in zelo dobro nam je uspelo, ker tam je bila zelo težka, recimo 400-500 metrov visoka stena, da smo lahko prišli na greben. In potem v zadnjem sponu so Marjan, pa Dani, pa Franček prišli do višine 7600 metrov, bivakirali, prespali. Vendar je po noči Marjan dobil mrzline in so mogli iti nazaj. Ne? Pol smo bili vsi poklapani, pa tak, ker se še ni točno vedelo, ampak se vse dobro je šlo Marjano. In potem smo tudi v Katmaduju bili malo naivni, smo te gospe, ko je Havlici, ki je zbirala podatke, vse lepo povedali, ja, tam je prostor za bivak, potem ti napeti vrvi, fiksne vrvi, to je vse ostalo v steni. Ona je potem to naprej povedala in so potem čez mesec dni prišli Čeh in po naših fiksnih vrveh to južno steno tudi splezali. Aha, ja, ja. No, to so bili moji začetki takrat in zdaj 97 sem bil pa pač nazadnje na Čo-Oju na vrhu in to je bilo tudi nekako tisto zadnje, kar sem resnega v Himalaji počel. In tretje gre rado, a ne? Ja, a ne? Ja. Ja, ja. Ton Džuntar je na zadnji strani vaše prve knjige iz leta 1992 zapisal vašo življenjsko filozofijo, če lahko tako rečem. Če ga citiram, Milan Romih je ves prežet s hrepenenjem. Hrepenenjem po svobodi, ki ničesar ne more omejiti
in ki je podrejeno vse v, ki je podrejeno vse v življenju. Pripravljen je žrtvovati vse, kar se drugim zdi pomembno, službo in denar, šolo in uspeh, strah in pogum, celo dekleta in svoj prosti čas, skoraj vse. Vse razen prijateljstva, te najvišje svetinje, ki jo vedno varuje v najskritejših kotičkih svojega, sicer tako odprtega srca. Zaradi prijateljstva se je pripravljen navezati na drugi konec iste vrvi in deliti soplezalcem prav vse. Zno in bolečino, zadnji požirek in cigareto, svoje hrepenenje, celo smrt. In na koncu, ko so spon prevesil zadnji greben in se za hip zazdi, da je vrh tudi cilj, znastisniti roko in se zarežati obraz. Stari, bilo je lepo. Konec citata. Vaš komentar. Mislim, da vas je lepo opisala. Ja, oziroma opisal. Tonč, ja. S Tončo se že zelo dolgo poznamo. Ja, že več kot 40 let. In, ne vem, tu nijem kaj dodati. Ne vem, kaj bi rekel. To so, ne znam si predstavljati svojega življenja brez teh prijateljev. Bilo bi čist drugačne. In, zdaj mislim, če si odkrit človek, če si pošten, jih imaš, če pa nisi, pač jih nimaš. Ne, gledam recimo v Nepalu, tudi pač gledam te plezalce, tujce, imajo tak čuden odnos, mislim, aroganten ali pa zvišen do teh šerp, ki so ponavadi z nami na odpravah. Ampak potem dobijo od njih tudi enak odnos nazaj, ne? In, ampak vem, jaz imam tam dva prijatelja, ko bi dala za mene vse, jaz pa tudi za njo, ne? In to je potem to, ne? In to je prav, ne? Ja, tudi po moje tako prav, ja. Ja. Marija Švancer je v izidu vašega romana Skozi trajo oblakov zapisala, če citiram, gore so močnejše od življenja, močnejše od smrti, od vsega. Kogar začarajo in se ga polestijo, ne more več svobodno dihati. Čeprav so prav gore zanj največja svoboda, melodija, zamaknenost, poezija, smisel in tudi paradoks. Konec citata. V tem romanu opisujete fanta, študenta primerjalne književnosti, ki je hkrati predan goram. Kot je zapisala Švancarjeva, je protagonist v gorah junak, saj tam se zmore in premaguje najbolj strme stene. V ljubezenskem srečanju pa je sprva splah in prestrašen ter nespreten in poln dvomov. Ja, v tem romanu Skozi trajo oblako sem pač poskušal med drugim tudi opisati eno tako lepo, veliko ljubezen. Ne? In v tudi normalnem življenju je veliko krat se zgodi, da so te velike ljubezni na začetku bolj plahe, pa se ne izidejo takoj. To pa v tem smislu, ker recimo, zdaj, če te res zaobjame tista, kako ne rečem, huda zaljubljenost, ko ne vidiš nič, ne slišiš nič, samo tisto dekle, ne? Ampak to dekle še recimo ne ve, ne, da se ti v njo zaljubljen je v igri, lahko veliko zgubiš, ne, predni pač to se to razvije. Ne. Po drugi strani pa, če te ošvrkne tako ta ljubezen mimo grede, ki ti ne pomeni ne vem koliko, ni tako strašno, ne, če se potem ne razplete. In jaz sem hotel v tej knjigi opisati pač to, to pravo veliko ljubezen, ne, ki je med fantom in dekletom. Ne, in preden se to razvije, se pravi, je bilo malo fanta vseeno strah, da pač še preden se bi to razvilo, ne bi tega skupo, ne, tako v smislu. Ani, v knjigi pišete tudi o tem, da njegovo deklek malo začuti, da je fant, čeprav zelo ljubi, postavlja šele na drugo mesto. Ne. Zdi se ji, da se ne more kosati z gorami. Je to delno tudi autobiografski roman? Ja, no, bom zdaj malo več povedal o tej knjigi. Delno mogoče je, mogoče se kaj najde med temi vrsticami, kajti pravzaprav je knjiga postavljena v
80-ta v začetku 90-ih let, se pravi v času, ko smo se zdaj, v katerem smo se sedaj pogovarjala. In da sem lahko recimo vse to opisal, sem si pač mogel zmisliti ene junake, ne? In to so Miha, Luka, Jaka in Drejc. Da sem preko njih lahko povzel ves ta čas, vse te zgodbe. Se pravi, čas, v katerem smo takrat kot mladi fantje odraščali in zoreli in nas je to zelo pomembno iz vseh strani zalivala, oblivala ta nedotakljiva ljubezen, zaljubljenost do gora in velikih sten. Te ljubezni ni moglo priti blizu prav nič. Saj so bile tudi druge stvari, se pravi, punce, služba, šola, študij, denar, ampak to je bilo vse nekje daleč stran ob strani, razen seveda tistega globokega, popolnega prijateljstva, ki smo ga gojili in tudi čuvali kot najvišjo svetinjo. Se pravi, v te knjigi sem hotel potem upisati to prijateljsko vez, in pa ti dve ljubezni, se pravi ljubezen do dekleta in pa ljubezen do gora, kar je tudi v resnici veliko krat problem pri alpinistih. Ne? To se pač križa. In ob vsem tem sem pa hotel tudi dodati vse tiste občutke, razmišljanja, misli, prostost, pokrajino, tudi, ne vem, trave, modrino, tišino, vse to, kar te obdaja, ko zahajaš v gore in te na nek način z vsakim obiskom dodatno izoblikuje, se nekako pozna potem na tvojem značaju tudi in obnašanju konc konca. No, pa še nekaj bi tu rekel, da bi vsaj to malo pripomoglo, da ne bi več se ljudje pogovarjali to frazo gora ni nora, nore tisti, ki gre gor, ne, ker to se meni zdi čist skregano vsako logiko, ker pa če vzajemo Logarska dolina, ko mi je najbližje, če tam sediš na klopci in opazuješ Ojstrico v sončnem zahodu, tisto tišino, globino, po mojem nisi nor, če hočeš iti potem pač bližje, če hočeš iti še bližje te lepote. Ne? In upam, da se bodo ljudje nekoč začeli pogovarjati, gore so lepe, nori tisti, ki ne gre gor. Ne? Tak, v tem smislu. Še za konec bi vas prosil, v bistvu predodal ste mi rekli, da v bistvu alpinisti iz vaše generacije, da jih večina že več ni med nami, a ne? V bistvu za konec bi vas prosil, če lahko preberete vašo pesem, ki ste jo posvetili v tej vaši knjigi vašima kolegoma Slavcu in Damču, ne? Bile so gore in prijateljstvo. Ja, nekaj bi še prej povedal, to je res, z Slavcem pa Damčo smo bili zelo blizu, zelo veliki prijatelji in v bistvu sem knjigo posvetil njima. Je pa posredno ta knjiga namenjena tudi vsem ostalim, ki smo si prav tako bili blizu in recimo Nejč, Rauf, Pavle, veliko prijateljev je šlo in pač to je težko in v bistvu je knjiga posvečena vsem njim in tudi ta pesem, ki ste jo napisal za začetek v knjigi. Torej, bile so gore in prijateljstvo, bil je čas pri zvokom Šamonija, Katmanduja, Huaraza, Mendoze. Bil je klic, ki ga morda poznajo le še pesniki. Tako dolg in močan, da smo v njem že skoraj odrasli in bi se lahko kmalo začeli obračati nazaj
malce postarani, pa vendarle v globino svojih duš neizmerno polni. Polni lepega, nedotakljivega. Menice ob kakšnem vrčku piva se še spolniš, stari. Aconcagua, Annapurna, K2, Everest, Matterhorn, Eiger. Se še spolniš, stari, kako je bilo lepo, kako nas je bilo strah, kako smo se drli v polno luno, kako smo ljubili tiste prašne zavite poti, samotna jutra, utrujene barve neba in tisto brezmadežno tišino nikoli dokončno osvojenih vrhov. Bila sta Slavc in Damč. Njima posvečam to knjigo. Najlepša hvala. Lepo napisano in povedano. Našemu današnjemu gostu, gospodu Romihu, se zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Bermo skupaj z vami na televiziji Nova 24 TV. Seveda bi lahko še veliko povedala, a morda kdaj drugič. Najlepša hvala, gledajte nas še naprej in srečno.